Ja, vem se tukaj izpod Slapa Savica in Zavod za turizem Bohinj skrbi za pot. In imamo en kilometer betona, cementa do Slapa, potem je pa ograja, da se do Slapa ne da prijeti. 3 evre je vstopnina za tujce in za Slovence. Tlele je en drevo, ki so ga zajlo zadavali in ubil v Triglavskem narodnem parku. Za 2 buki sta pa tudi še za zajlo zadavljeni, pa bosta tudi kmal umrli. Potem je tukaj le pri tej klopci pa še in tudi više gor oskrunitev dreves, barbarsko podpisovanje na drevesa. In tlele še 25. maj, Titovi otroci. Takole, da bos ne moreš iti, ker ni zdrav hoditi bos po tej sveti oziroma grdi betonski poti. No, tukaj še en ljubljanski grafit, oskrunjen les. Skratka, toliko o Triglavskem narodnem parku varovanja.